če smo se pogovarjali o medgeneracijski solidarnosti v lokalnem okolju, veliko stvari smo slišali, predvsem se mi zdela ta misel zanimiva, da je v bistvu župnija ena, že ena naravna medgeneracijska skupina, da je to kot ena družina, kjer bi moral biti vsak sprejet, vsak zaželjen, pa vsak člen je pomemben. Poleg tega smo slišali, da zmer nekoga tudi potrebujemo, da povezuje te generacije med sabo, neke spodbojevalce, ker smo lahko tudi kot sodelavci Karitas. Danes pa bomo med nami patra doktorja Karla Gržana, ki pa nam bo predstavil štiri poti od osebne sreče, od osebne sreče, ja, pa do medgeneracijskega osrečevanja, pa da bo, ne bom zdaj razlagala, katere so te poti, pa vabim za gospoda patra Gržana, da sam povedo. Hvala. Vse vas prav lepo pozdravljam. Dobri ljudje na kupu zbrali. Še posebej rad bi ga pozdravil očeta Franca, ki ga najprej posebej način občudujem in se mu ne morem načuditi v njegovi dobrodelnosti, ki je iznajdljiva, pronicljiva, ki se, mislim, me vedno znova preseneča, na koncu konca rečem samo kako dol. Čeprav je res, da takšni ljudje, ki so, kot so oče Franc, ponovadi in postavijo priznanje potem, ko prestopijo prag večnosti, ne? Ker v človeškem čutenju je pač premočna zavist, ne? In človek ne ogroža več drugega takrat, ko se mu umakne s poti. Tako da sem prepričan, da bo o očetu Francu izrečeno še mnogo, mnogo besed, mogoče več potem, ko bo že žurilo tam v nebesih, kot pa tukaj sedaj. Ja, njegova hudomuštnost je neizmerna. Ne, pa res, veste, včasih se je težko nasmehnil, ne? Jaz sem imel včeraj, nimam takih kondicij kot oče Franc, posebej po možganski, in včeraj sem bil zvečer na stari župniji, kjer sem bil na Prevalju, smo razmišljali o Slomšku, in sem prišel zelo pozno domov in sem mogel danes zelo zgodaj vstati, ker je postojno od mojega, kjer sem kaplan Lučen Poslučani, kar daleč, ne? In tule so me prečakali listki, ne? In na mojem listku je pisal, če imate nasmeh na ustih, ga lahko še komu podarite. In sem si mislil, ej, Karlo, vidiš, ti bi bil danes bolj kumrn, dej, nasmehni se, ne, vidim, da se bomo za drugega potrudili, ne, vi ste tudi do treh bedel, ne, nekateri ste imeli za ston glas, pa kako je to fajn, ne. Ne, da, tako, da vam nekaj kaj zdrav zaračuna, ne, da ste imeli ta privilegij, da ste poskušali muziko. Dobro je. Mi bomo kar začeli, ker čas je pač zadeva, ki jo je treba sedaj tukaj upoštevati. Kot je rekla že Jana, štiri stopnje, štiri korake bomo naredili, torej od osebne do medgeneracijske sreče. Zakaj štiri korake? Zato, ker, veste, se mi zdi, tudi oče Franc ve, stvari ne moreš poenostavljati. Ne? Za vse je potrebno določena pot. In zelo lepo je govoriti o medgeneracijski sreči, kak se imamo radi, kak smo potrpežljivi, kak drugemu pomagamo, kak se dopolnjujemo, kak je vse to lepo, oh in ah, fino in super, ampak potem pa, ko prideš iz takega seminarja, ker si tak fajn se pogovarjal o tem, pa srečaš enega konkretnega, ki recimo že vi recimo svoje otroke ali pa kaj zvem vnuke, pa nič ne gre, ne? Pa kar te ne posluša, pa spomni tak in pa misliš, joj, kak se jaz edini na tem svetu nesrečen. Tak smo lepo govorili o tem medgeneracijskem, gotov vsem vse štima, samo jaz moram živeti pa v takih razmerah. Zato se mi zdi, da ne bi kakšen seminar zbujal frustracije, treba biti v vsem realni. Če rečeš nekomu, recimo, je prizadet, ga je nekdo prizadel, pa mu rečeš odpusti, ej, pokaži mi pot, kako naj odpustim, ne? Zelo lahko je reči odpusti, ampak preden bom jaz lahko odpustil, moram nekomu izreči, ne?
me mora nekdo v meni samem podcrtati, podolažiti za to duhovnost, ta živi stik z Bogom. Mi mora nekdo, moder duhovni oče, recimo, kakršni oče Franc, recimo, pomagati, da sprejmem, da se je to zgodilo, da dopustim, šele ko dopustim, ko sem podcrtan, sprejet, v zaznan, v sočutju, lahko potem končno dopustim, spustim, dejansko odpustim in se osvobodim. Ne? Isto, ko govorimo o medgeneracijskih sreči, joj, kar objemimo se. Tudi se nagremo to, da se kar objemamo. Joj, da nisem videl eno, kako fajn. Veste, tri dni, zakaj pravijo tri dana vsako... Tri dni se ti še imaš fajn, pa se objemaš, pa si potrpežljiv, pa ponuješ, kar pa potrpiš. Po treh dneh se pa začne v tobi realnosti, ne? Se pa začnemo iti na živce, pa smo takšni, kot smo, ne? In ker s domačimi, in posebej tam, ker je treba posebej razmišljati o medgeneracijskem sodelovanju in dopolnjevanju, ne živimo samo tri dni na leto, ne? Da bi se kar objemali, pa bili potrpežljivi, pa sedeli drug ob drugem, pa si usluge delali. Zato je treba razmišljati zelo, zelo realno, ko govorimo o medgeneracijski sreči. In zato bomo naredili štiri korake, da ne bi sam rož splancal. Ne? To je zelo lahko splancal. Ampak veste že, preden ti rože posadiš v humus, mora priti, gre od, pardon izrazu, od dreka, ki ga moraš predelati, da rata humus, pa moraš podsaditi dobra semena, da iz tih dobrih semen zlasta rošta. Eni je pokar roste sedi, ne? Treba je opraviti pot in tudi mi bomo opravili pot. Zato bomo naredili štiri korake. In prvi korak, če bom jih povedal naprej, je osebna sreča. Drugi korak je partnerska sreča oziroma sreča z mojimi najbližjimi. Tretji korak je generacijska sreča. In šele četrti korak je medgeneracijska sreča. In tu se ne da nič preskakovati. Tisti, ki bi rad šel kar direktno, recimo, veste, ne bo šlo. On bo nesrečen ali pa bo zajedalec, bo zadirčen, bo za slabovoljnostjo, z neprijaznostjo, z pritlehnimi prijemi dejansko od drugih izseljeval to, da bodo delali tako, da bo on srečen. Ne? Ampak tudi ne bo srečen, ker vedno niso oni, ne? Vedno nekaj ne bo. Vedno bo imel razlog za to, da je nesrečen. Zato se sreča začne pri meni. Ja, pri meni. Jezus, ko se ga vprašal, ej, ti, kateri je glavni zakon o življenju? Kateri je glavna zapoved? Kaj je najbolj pomembno? Veste, kaj on rekel? Ni rekel, ja, vršite se v ljubezni na bližnje, ne? Ne. On je rekel, prva stvar je ljubi Boga. Potem pa je druga stvar, ljubi bližnjega, kakor samega sebe. Zakaj je rekel najprej Boga? Zato, da, ker moram jaz najprej samega sebe notranje osončiti, mi pravimo izpostaviti duhovnik monštrancov. Jaz moram samega sebe izpostaviti pred najsvetejše. Ne sam, kaj meni nuca, da župnik tam izpostavi najsvetejše, jaz pa v tisti zaprtosti in čemernosti, kak so vsi pri meni doma, tak in pa tak. Jaz sem edino nesrečno bitje, ne? Spomnimo se, mogoče 30 let nazaj, mogoče te iste besede po našo streho govore nekdo drug, ki ga več ni. Zakaj bi kar ponavljal stare vzorce in stare scene? Ej, prvi korak je poskrbi, da ti bo fajn. Prvi korak je poišči sonce zaše, ko ti je rekel, to ne pavče, ti je rekel, išči sonce, da boš lahko si oko sonče. Ne kradi sonca od vnukicov, ne? Ker so starši, torej naši otroci problematični, so vnukeci tisti sončeki za naše življenje. Pa sploh ne vemo, kako krademo mi energijo, kako zlorabljamo. Prva stvar je, mora ti biti fajn. Telesno moš poskrbeti za sebe, čustveno moš poskrbeti za sebe in duhovno moš poskrbeti za sebe. Ker je pa baza, osnova duhovno, ker iz duhovnega ravnovesja, ker duhovno ravnovesje omogoča čustveno ravnovesje, zato je pa rekel Jezus, prvi zakon je, ljubi Boga. In veste, do zdaj, v 2000 letih, ni mogel na niti na eno Jezusovo trditev, noben strokovnjak, ki se ukvarja z človekovo psiho ali pa s čimerkoli,
dodati niti eno pripombo. V 2000 letih je to edini človek, je pa res tudi Bogu človek, ne? Edini, ki mu niso na njegove izjave mogli dati niti eno pripombo. A ni to razlog, da, mu, da ga vzamem za res? In če je on rekel, ja, prvo je ljubi Boga, poskrbi, zakaj ljubi Boga, ne, ne, sebično, ne, zdaj pa, ne, veste, to je isto, ko bi rekel, starš, pridi v moj objem. Zakaj reče? Zato, ker ve, da bo otroka ukrepil. Bog je ljubezen, je polnost. Bog je trojica, on je polnost ljubezni, odnosa. In nas vabi, da vstopimo v ta odnos, da nas navznoter ukrepi, osonči, da nas naredi, da nam je v naši duši fajn. In nam mora biti fajn, vi imate dolžnost, da vam je fajn, zakaj, ker delate z ljudmi. Če vi ne bi delali z ljudmi, vam, jaz tega ne bi rekel, pa mi je čisto vse, če ste čemerni, pa se dol fati držimo, ne? Kako je vse, veste, na svetu je grozno. Dogajajo same težke stvari, vse bo, ne vem, kdo vzel, ne, vse bo v Bog vzel. Zato moram jaz najprej samega sebe dvigniti v svetlo. Kaj to pomeni? Sončica moram. Duhovnost je nujna potreba za moje življenje. Kdo me bo pobral? A bom šel tam pa enega zajedel soseda, pa tisto lahko žrtvo, ali bom pa celo dobro delal za to, da se grem tam naslajati, da pravzaprav sebe šlepam. Veste, v drugi stopni partnerski odnos, oba morate poskrbeti, da ima bo dobro. Nihče ne more biti, moja sreča ne more biti odvisna od tvoje sreče in tvoje ne od moje. Je pa hudo, če ne delata oba. Ampak mi smo še pri partnerskem. Jaz moram poskrbeti zase, sončiti se moram. Pocrtati se moram. Veste, koliko se moram jaz zateči urgentno k Jezusu, pa ječati, pa klicati ga, pa kričati, pa jokati, pa se jeziti, pa moliti. Kaj to pomeni? Kot apostol, ko je bil vihar, samega sebe prebujeti v območje sočutja, zato molimo. Zakaj kričimo k Jezusu? Da jaz, Jezus ne spi, ne? Tam na tistem viharju, da si predstavljate, ne, pravi opisujejo apostoli, valovi so zagrinjali, če on Jezus pa spi, pa ne, kaj bo on spal, ne. Ampak se nam zdi, ko se nam hudo zgodi, da kakor da vse spi, da smo čist sami. In rešitev je kaj? Da jaz kričim, molim, zakaj? Da samega sebe prebujam v območje zaznavnosti in sočutnosti, da postanemo z Bogom na dotik, ali pa rajmo rečemo o temu, da postanemo z Bogom na objem. In takrat me to umiri, ne, pravi prilika, vihar se je pomiril, nastala je spokojnost na človeku, globoko človeku. Zato imamo mi dolžnost, da nam je fajn. Vi imate dolžnost, da se imate lepo. Razumete? Ne pravico. Jaz vem, da je to pohujšljiva misel za pridne, žrtvojoče se nase, pozabljajoče slovenske matere in očete. Ki jih je celo sram, recimo, če ne ostane, vse ob 4 zjutraj in leže zadnji spad, ker mora tok narediti iz ljubezni. Ne, vi imate dolžnost, da vam je fajn. Vi imate dolžnost, da si vzamete, imate pravico, da si vzamete tisti čas, v katerem se osončite duhovno. Imate pravico, da vzamete, da imate tisti čas, da vzamete v roke knjigo, ki vas bo dopolnjevala, bogatila, ki bo vaše misli vaše misli prebujala k nadaljnim pozitivnim iskanjem, razmišljanjem in smerjem. Imate dolžnost, pravico, da gledate najboljše oddalje, oddaje pardon na izrazu oče Franc nekakega sranja, ki je zavit samo v lepo pakovanje, v bistvu pa je noter nič, ne? Zguba časa, flancanje, ne? 45 minut se derejo, joka objemajo, preklinjajo, ubijajo in ljubijo nadaljevanke. Ali pa kuhajo. Ja. 45 minut, zakaj? Zato, ker 15 minut pokasirajo za reklame. Ker mi tako fejst to gledamo, ne? Pa se pa menimo, što ste znali, da se tega lahko kjema, ne? Naša tematika edino še je, kaj se dogaja izven nas, ne pa kaj v meni. Kako nas spredljuje, ampak to je partnerstvo že, ne? Grem pustimo naprej. Torej imate dolžnost za najboljše. Vi imate dolžnost, da ste sreči, imate ne sem pravico. Zakaj? Zato, ker mi prihajamo k bližnjem in prinašamo predvsem svojo notranjo resničnost. Če priješ ti samo s paketom, mora biti ta paket zelo velik, veste? Tak velik, da ne vidijo tvoje face,
kako se držiš, ne? Ampak ljudje imajo potrebo, da ti preneseš, mi je prej rekla gospa, samega sebe, svojo pozornost, svoj nasmeh, sonček v sebi. Kaj pravi mati Terezija? Razmerje časa, ki ga posvetimo Bogu in pomoči ljudem. Koliko jaz sem to pozabil, ampak mislim, da... 9 do 7, misli 4 ure zjutraj. Ja, 4 ure zjutraj. Zato, zakaj? Ker ti toliko zmatra delo z ljudmi, ker ljudje ne jejo samo tistega paketa, ki ga ti prineseš, ampak iz tistega paketa, ki si ti sam. Tvoje notranje resničnosti, ljudje nas pojedo. Ne gre drugače. In ljudje, ki so ubogi, ranjeni, prizadeti, niso prizadeti samo zato, ker nima za preživeti dovolj, ampak on je tudi notranje ponižen. In v tebi zaznava nekaj, s čimer se nahrani, tvoje sočutje, tvoja bližina. Veste, drugače bomo oscagali, poje nas, izpije nas, prazni radimo, lahko se zapijemo. Se ne bomo, govorim tako, ne, malo karikiram, ne. Razumete, kaj hočem sam povedati? Ej, napišite, če si kaj pišete, rada se mej, mej cajt za sebe, imaš dolžnost, da imaš cajt za sebe. Ne, da se nimam nič časa za sebe, rečejo, ne. In potem mislijo, da jim bojo prosil, to ljudje to ne morejo preživeti. Tako sem jaz dolg časa delal, ne, pa me pa zdravijo upozarjali, pa kaj sem trmaš človek, pa očetu pohorc. Pravi, da smo to najbolj trmasta pasma. In jaz sem strajal starih modelih, na ruk ne, na ruk se poberam. Veste, jaz se ne dam, jaz sem trmast, jaz imam svoj model, ne, jaz sem dober, jaz sam za druge mislim, ne. Me rukne drugič, jaz se dvignem trmast, pa me pa končno v mozak, te me pa sreče na pamet, še da takrat. Ampak to je dobesedno, zdaj, neš ne karikiram. Ne čakati na tog časa. Lahko se pa drugače zgodi, da te izpije, pa se pa zajedeš nekoga, pa si skozi zelo voljno, veste. To najbližje do najbolj priročni, to so domači, ne. Vse do drugih si EPP faca. Ko pa priješ domov, si pa slabe vole izpiti, čiste je povral, ne. Ne, ne. Treba vse postaviti na svoje mesto. Prvo mesto je, poskrbi zase, fajn ti mora biti. Imaš dolžnost, da ti je fajn. Imaš dolžno, vam je fajn tukaj, jaz sem prepričan, tukaj tiste muziki do treh, to bo tako zabil, ne. Ampak imate drug drugega, da se poklepečete, ne, vse ste si čas zase, si morate misliti. Mogoče nimate, imate doma en kup, imate tri glavne spegljenih cvrt. Fajn, če imate to, pa ste prišli sem, mi je zelo všeč, ker to pomeni, da si znate vzeti čas zase. Če imate, pa mislite, da morate imeti do zadnjega praheca, jaz sem pri nas doma, veste, vsako soboto smo brisali prah, tudi če ga ni bilo. Ampak v soboto se briše prah. Smo ga brisali, ne. In je bilo to zelo pisteno, ne. Se zdaj moja mama, veste, zdaj tudi žurira. Ampak zanimivo, na stare leta, ne, starejša, sve tudi mene na starejša leta, je ugotovila, da je pa čisto vse in moj oče že tudi pri ljubem Bogu, ne, mama živi blizu Celja, en kuža, in ona dva žurirata. Ko spita, oba smrčita, ko jeta, jesta iz isto kuha za njega in za sebe. Pa mi je znaka, veš, da on vse to je, ne, to nije, seveda je makaron fleš, ne, se jaz potem, ne. Gremo mi na drugo točko. Druga točka pa je kaj? Je pa partnerska sreča, da nam je se urla narobil, pa nam bom se govoril skozi, ko bom še časa, ne? Takle, bom prav obrno, ja. Partnerska sreča, kaj to pomeni? Partnerska sreča pomeni, drugi korak, prvi korak je generacijska, druga je pa partnerska, ne mi bežati, ker bom dober za to, da lahko bežim od doma, ne? Ja, ker doma je hodobit, ne, grem raje v službo, grem raje pomagati drugim, ker doma je neznosno, ne, kar preskočo, ne. Prva je osebna, druga je pa partnerska. Tu bi vas rad upozoril samo na največjo nevarnost partnerske sreče. Veste, kaj je? To pogosto govorim prečrta idealizacijo. Partnerstvo je priložnost za nenehno preraščanje, za zelo zanimiv dogodek, ki se mu reče, gremo naprej. Zapustimo staro in gremo k višjemu.
To pa pomeni, da je napor. Ker misli, da partnerstvo ni napor, ali pa oče Franc mi govori o tem modelu sobivanja, ko je več duhovnikov skupaj, ne? Zdaj, najlažje biti sam, puščavnik, ne? Jaz živim, sem kaplan v Lučah, pa so v Čavi, živim pa na samem Pomožganski, se vozim tja še z dvema koničkoma, ne? Živino zdravnik pravi, da smo trije buhtljeni, ne? Ne vem, zakaj, jaz nisem, mislim tako, ne? Ampak, tako on pravi, ne? To je lahko, ne? Konički nikoli ne ugovarjajo, ne? Malo že poprosijo, okay, ne? Ampak živeti pa s človekom, v partnerskem odnosu, oziroma v tem najbližjem odnosu, zakonskem odnosu, je pa umetnost. Še posebej zagonetna umetnost je zaradi idealizacije. Dva se zaznata in pritegneta odnos, zakaj? Ker sta se zaznala kot najboljša priložnost za nenehno preraščanje, ne pa za parkiranje. Ampak tu je en problem, ne? Vsi smo išli. Problem je pravzaprav, jaz pravim, da je problem naš spomin na rajsko. Bog nas je ustvaril, išli smo iz Božjega in v nas je kakor spomin na rajsko. In v nas je neko hotenje po nekih popolnih situacijah, ne? Ampak ker smo vsi išli samo iz realnih družin, potem unesemo, ker smo se imeli radi, pa tudi je bilo kaj težkega, ne? Ampak potem unesemo kaj? Unesemo v nekoga, nekje, nekdo. Veste, če nimaš Boga, pod prvo točko, si boš ustvaril bogece. In ne boš mogel brez bogece, tudi če te zdaj tole razložim. Ti boš terjal, da bo tvoj najbližji, boš duh nesrečen, da tvoj najbližji ne bo ustrezal tvojim pričakovanjem. A imaš Boga, imaš pa bogece. Ne gre brez. Tako si sicer pa razočaran, pa potem nekateri varajo, nekateri se vržejo v materialne stvari, ampak praznina je hotenje po rajskem. Ampak v tem hotenju si ti ustvariš fikcijo, nekdo tam nekje pa je takšen, ki bo ustrezal mojim hotenjem. Mi smo ustvarjeni za nebesa. In namerno je naše srce, dokler se ne spoči v Bogu. Ampak mi, veste, težko je čakati, ne? Težko je čakati na nebesa, jaz hočem tukaj vse zdaj nekaj nebeškega. In se pojavi tam pred neko deklico, veste, popolni odlitek angela. In pred njim se pojavi angelsko bitje, kot rečemo, ne? Sam perutniček še nima. Mogoče pa ima tam pod jopco. Ne vemo točno. Ta idealizacija. To je največja nevarnost. Odnos je vedno priložnost. Dva sta se pritegnila. Recimo zaljubljenost je nujna, pa ni nujna, o tem lahko debatiramo. Dva sta se pritegnila, ker sta se notranje, to že kvantna fizika govori, dok ne verjame v duhovnost, ne, prepoznala, notranje sta se prepoznala za najboljšo priložnost, da bosta razrešila tisto, kar imate za razrešiti in da bosta dopolnila drug v drugem tisto, kar je potrebno za dopolniti. Ampak to se dogaja, vse je fajno obdobje, ko je fajn, ne? Gremo na morje, na počitnice, pa še tam se pred tedni kregamo, ker moramo spucati tiste napetosti, ki so se nabrale, ne? Ampak počitnice, obdobja, ko je čisto vse fajn, so in so lušna, ampak potem pa nas nekaj notranje primora, da naredimo korak naprej. In primora nas kriza. Nas neki občutek, ko moramo pa delati. Ne? Zato je zelo dobro vedeti, da je vsak odnos, partnerski odnos, priložnost za nenehno preraščanje. Ne pa dokončnost. In ne idealizirati. Ker ti stopnja idealizacije govori o stopnji razočaranja. Potem pa se zgodi, pa si pa nisi mislil, da si tak, ne? In ker ste se idealizirali in ki se ne znate, ne zmorete sprejeti v dejavnosti, kaj se potem... In ker nimate časa in ker se sploh ne znate o tem pogovarjati, ker mislite, da bi moglo biti rajsko, kaj se pa zgodi? Hitra izmenjava informacij, kak si. Sprečem temu, to je obstreljevanje. Tuf, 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 tuf. Ona nazaj, tuf, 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 tuf. Tuf, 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 tuf. Pol pa, ko ste že čist ranjene, pa rečete, pa gremo očetu Franca se pogovoriti, ne? Ali pa, recimo, če pride kje taki k meni, veste, jaz prvo naredim veliki šov.
temu se reče odstreljevanje. Najprej prijete oba pripravljena, da boste name naredila vsak po svoje znotrajno ločenostom tis, ker je boljši in da je pravzaprav on dober, on je pa grd. Mi imamo tukaj časa, da bi govorili o pasteh polarizacije. Ne? Jaz sem dober, on je grd, ne? In ona trpi, najprej trpi, pa on nekaj reče, pa on tuf nazaj, pod tanjo, potem pa on se čuti tuf, pa je tuf nazaj. Pa pa reče, jaz gospod moj počakaj, zdaj bo gospa. In ona vidi tako, tuf, se reče, stop, daj pa vi streljate. In tuf. In se pa streljate recimo na 3 minute, zdaj pa rečem, se gremo še naprej, to otročarijo. A pa bomo kaj naredili. Posta pa šokirana. Ker ste se pravzaprav pokazali. Ljudje, ki so se zaznali, prepoznali kot najboljša priložnost, se lahko najgloblje ranijo. Zato, ker jih nismo naučili umetnosti doživljajskega prenašanja sporočila. Tudi nimamo časa, da bi se o tem tukaj pogovarjali. Ker nismo povedali, kako je območje podarjenega časa, da je koliko časa, toliko si mi vreden in dragocen, da se ostavim ob tebi, da te zaznam, da te prepoznam. Kako pomembno je sporočenje ne kaj si, ampak kako sem te doživel. Kot imamo v župniji oltar, imamo tudi v domu doma oltar, temu se reče miza. In ta miza mora biti 1 uro zvečer minimalno naša. To pomeni, kaj to pomeni? To pomeni, da ste najprej z otroci, da otroci povejo, kako so, kaj doživeli, pa jih ne ustavljaš. Če ga je nekdo nekaj v šoli prizadel, ali pa pri veruku, ali pa kaj zmen kje, da mu pustiš, da vam pove, da pove svojo doživljajsko resničnost. Ne, mi nimamo časa in bi radi vse takoj pošlitali, top, ko mu zapreš usta, on ti ne bo več govoril. Ma smo ti uspešni, ne? Pa razlagamo okrog, da so pa naši otroci angelski, da nimamo dobenih težav z njimi. Če nimaš dobenih težav z njimi, potem otroci igrajo tvoje pričakovanja, so veliki igravci, ker ti tako si dejansko zmanipuliral in terjal na lep ali pa grob način. Vsi imamo težave. Če nimaš nobenih problemov, se zelo vpraši, kje je problem vaše družine. Koliko časa bo trajalo že to sveto blefiranje? Potem bo pa popokalo in pa boš velika trpeča mater, pa veliki trpeči oče, ker je pa pol, pa tak zlat otrok. Vse on je špilo, dokler je lahko. On mu pa vse pokne, pa ne mogo več špila tvojih pričakovanj. Igro si pa zahteval ti. Zato je družinski oltar. Da si povemo ven doživljajsko osebnostno resničnost. Ne kdo je kriv, kaj je bilo prav, kaj ni bilo prav, ampak kako smo nekaj doživeli, to je treba vaditi od malega. In pa, ko gre otrok spat, ko sem nam povedal svoje vice in svoje žalosti, potem sta pa ata pa mama, tako mi je všeč, v torkih ima Maša v Solčavi, pa me vedno, skoraj vedno ena družina povabi na kosilo, mi je tako všeč, ker jaz ponovadi pridem ravno takrat, ko imata ona dva čas, pol ure, ko prideta skupaj, imata čas, prvo malo družina poje, pa se gre pa otrok igrat, ona dva pa sedita, da si sporočita, da se začutita vse, kar ste prinesla iz šihta. Da v ti svoji doživljajski resničnosti niste same. Pravite, da je za njuno zakonsko preživetje to temeljna osnovna potreba. Razlog je kavica, ne? Otroc ne pije kavice, mi doma še kavica spila, pejte se špilata, ampak ona dva nucata. Da ona vam pove, kaj je zatežil. Da ona vam, da si pripovedujete, kako sta kaj doživela. Mi v življenju ne moramo veliko spremeniti. Moramo biti pa sočutni, da bomo lahko živeli in preživeli. Ne mi skakati iz družine in delati dobro zato, da bežiš od družine. Tukaj se začne osnova. Ker če nisi tukaj naredil, tudi tam ne boš prav naredil. Ne da se šlepati. Zato se začne pri meni, potem se začne v partnerskem odnosu. Ne govori se nikoli taksi, ampak tako sem te doživel. Ampak da se bomo lahko tako doživeli, govorili moramo imeti čas. Čas sočutja, čas zaznave, čas, ko drugega vzamem za res. Čas, ko drugega ne prekinjam, ker se nam zdi tako vse enostavno, baba butasta, vse je tako ampak ona pa komplicira. To je butast. Ti, ki nimaš časa, ker se bojiš, da bi se srečal samim seboj, ob tem, kar ti ona pripoveduje, bi se srečal seboj, ker sta se zato zaznala, da bosta tiste kufrčke, ki sta jih prinesla iz matične družine, tukaj razrešla in naredila korake naprej.
tebi se pa zdaj več ne ljubi. In zato bežiš in si pridni. In vse za družino narediš, figo narediš. Ker najprej narediš to, kar daš iz sebe. Najprej narediš to, kar si naredil iz sebe. Za najbolj bazično in osnovno enoto, ki je družina. To narediš. Če pa tu bežiš, pa ne narediš. In so otroci notranje prizadeti in žena ne objeta. Ne da se golfati. Če govorimo o medgeneracijski sreči, začnem pri sebi, potem pri naju najožji skupnosti. In tretja, da ne bom predolgi, pa je generacijska sreča. Pred medgeneracijsko je generacijska. Jaz verjamem, da se imate vi tudi fajn. Da žurirate. A ste prišli sam zato, da boste gejskiša kipa? Prišli ste zato, da se bodo fajn imeli. Prav imate. Vi morate žurirati. Ne samo zato, da bom se kaj naučila, pa se zabeležila. Mi mislimo, da bomo svet reševali s racionalizmom, s pametovanjem. Ne. Človek ni, neko je rekel Descartes, mislim, torej sem. Žuriram, torej sem. Molim, torej sem. In če so mladi žurirali tam spodaj do 3 zjutraj, tudi vi morate se narediti svoje žurke, ni treba do 3 zjutraj. Ampak se dobivati skupaj, verjamem, da so vaša Karitas občestva krajnega prijetnega druženja, pikniki, gremo kam, gremo na izlet. Ne samo razdajamo se, vse je fajn. Ampak mora biti fajn na nivoju generacije. Vaša občestva, Karitas občestva so zato, da imate vi na nivoju generacije nekaj fajn. Da si zamislite, recimo, mladi, ko imajo mladi svojo zabavo, recimo vaši vnuki ali pa vaši otroci, ne? Ko se pa vi pojavite, ne? Veš, da je kar stisne, ne? Oni imajo zelo radi, da vi grete takrat, da vas ni doma. Pa ne zato, da bi kaj takega naredili, kar bi bilo, ne? Ampak preprosto zato, ker je to generacija. Mladi ne morejo čustvovati na nivoju nas. Ne morejo. Oni imajo svoj svet. Mi imamo pa svojega. In če bo nam fajn na nivoju naše generacije, bo tudi mlajšim fino na nivoju njihove. Kaj meni najbolj pomembno? Da se ima moja mama fajn. Moja mama je nekdaj govorila, nikamor ne grem. Samo za vas peklam. Ni, če si tako malo karikiram, ne? Ampak to pa je to besedno. Jaz nikamor ne grem. To pomeni, tudi jaz ne smem biti, ne? Tudi jaz moram biti tisti, ne? Tam sedeti, ko mladi. Dobro, da ima kužega. Tele sem pomislil, ne? Neko živo bitje moš imeti. Jaz sem tudi konička, mi veliko pomeni. Da smo prijatelji. Nimam ne za delo, nič ne orjeta, ne za ježo, nič. Ampak samo prijatelji smo, ne? Jaz moram imeti, meni mora biti fajn. In ko mene pokličajo moji nečaki, morajo začutiti, kaj najprej preskenirajo v mojem glasu. A je stricu fajn? Da pa zdaj se jaz ga, ja, neče od sem, posod kot, trpeči stric. To je grozno, to ubija. Jaz ko pokliče mojo mamo, kaj najprej preskeniram, a se ima mama fajn? Veste, kaj je meni fajn? Včasih je bilo tak, ne, da sem zamudil, pol ure na južno, živ halo, krompir bo prestan, jaz bistvo, kot rej, krompir je prestan, jedno bo tist poslušal, ne? Krompir bo prestan, jaz se matram, nisi toliko, da bi, ne? Recimo, kaj pa zdaj se zgodi? Odkar je moja mama, veste, jaz sem tako ponosen na njo. Veste, kaj se zdaj dogaja? Rečem, mama, jaz bi prišel eno uro, ko sem rekel, neče kot ga boš pa prestan jedno. Jaz bi ponovati, grem enkrat na teden, grem k njej, ne? In se zgodi, da ne morem, ker imam kako obveznost, pravi, če ti ne bom mogel priti. Rekla, da se je vredo, ker je benzin drag. Razumete, ampak kaj meni to pomeni? Da moji mami, da je moja mama ni odvisnica od mene, njena sreča od mene, ampak da znam žurirati na nivoju generacije. Najprej osebno, kar je zelo pomembno, tu se ne da. Naloš ti se hodil zdaj bežati od doma, ne, pa sam žurirati, ne. Tam bodo mi začeli ob 4 domov hoditi, ne, ne, ne. Ne mislim tega, ne, da ne bi zločajen babice zdaj prekusile vnukecom, ne, ne, ne. Ne, ampak gre za to, zdaj razumete, ne, kaj hočem povedati. Gre, da se ima fajn, ker ko se ima ona fajn, je tudi meni lažje. Lažje upravljam svojo obveznost, lažje živim svojo zgodbo življenja, lažje se od življenja učim. In jaz se učim na nivoju nas, ne.
Ne morem se jaz naučiti, učiti na nivoju nižje generacije, sem predstavljal, star stric pa pride, ne? Pa joj, to sem videl enkrat, kako mi je bilo, prav meni je bilo nelagodno. Veste, ata se je oblekel kot najstnik, sin mu je padel v puberteto, ata pa v to drugo. In ker je bil na akciji motor roza barve, pink barve, si je on kupil motor, namreč da bi ga kupil sinu, in je začel noreti po vasi s pink motorjem. Vsi so mu režali se, ne, ker je zgleda res mislimo. Ampak zadeva je druga puberteta, totalno. Razumete, ne? Ne paše, ne? Vse v svojem času in obdobju in to je najboljše. Torej, tretja je, generacijska. To bi bila zdaj še marsikaj debatirala, ampak nimam časa. Pa se boste vi povedali, ne? Med sabo pa. To so istočnice, sam istočnice podajam. Četrta je pa medgeneracijska. Če je meni fajn, veste, moja sreča ne bo odvisna od vaše sreče. Včasih pride kjer v službo, ne, pa se šef drži takole, ne. Juj, kaj ne bo, ne. In je potem cel kolektiv poklapen, pa preplašen, kaj je zdaj? Je nič, žena ga je nakurila, ne. To je njegov problem, to ni vaš problem, ni problem sodelavca, ne. Če bi jaz danes kumer, je. Če se postiram, če nismo svobodni, je moj problem. To je bil vedno moj problem. Dolga leta sem jaz gledal, kako se držijo moje predpostavljeni. In je bila moje zadovoljstvo, moja potrditev v njihovem nasmehu. Takrat sem nekaj vreden. Ampak ker se dogajajo predvsem odnosi na nezavedni ravni, so oni to zgruntali in so začeli manipulirati. Mogoče oni ne bi manipulirali, če se jaz ne bi vrgal v to igro. Veste, duhovno življenje, izobraževanje, ozaveščanje ozadje je bistvenega pomena. Če ne bomo mi delali na osebni rasti, če ne bomo stvari ozaveščali, če bomo poenostavljali, če ne bomo verjeli Jezusu, njegovim besedam, ki jim ni mogel nihče dokazati nič, da se je zmotil. Nihče. Tudi ateisti ne. Dokler ne bomo na tem delali, bomo zafrustrirani, bomo komplicirali, bomo motali, bomo druge morili in bo zato vedno krivi drugi, ne pa naša zamorjenost, pa naša zafrustriranost, pa naša zakompleksanost. Zato smo začeli na osebni sreči. In če bom prišel jaz k vam takle kumar, pa tak, ne, pa nekaj tak, potem bi pač rekli, ima slab dan, ne. Pač ima slab dan, imam pravico na slab dan. Imam sicer pravico, da vas zamorim, ne, ampak si jo vzamem. Veste, z pozicije šefa je zelo lahko si vzeti neke pravice, ne. In delati neke zadeve, ki niso dopustne. Zato smo imeli pastoralno lepo pravičnost v ljubezni. Najprej pravičnost, pa se pogovarjamo o ljubezni. Ni pravičnost, da vam jaz svojo slabo voljo trosim, ampak to je prvo pravičnost. Eni bi se šli pa kar ljubezni, ne. Na tista ljubezni je ta. Sploh ni ljubezni. To je zloraba. Ki nadenajo lepo mašnico, ki se imenuje, ki je rdeča mašnico na ljubezni, pa samo zlorabo. Osebno delati na osebni rasti, taki seminari, kot so to, so bivanski, so preživetvenega pomena. Posebej za vas, ki delate z ljudmi, to ni lahko. Zato sem vam rekel, da se morate imeti fajn. Če kjer misliš naprej igrati vlogo samo žrtvujočega se, naj se zaveda, da na drug način krade. Energijo pa se niti ne upa priznati, mogoče ima tak model že sprej. Pridnih, žrtvujočih se, ki so te pa kar pomisli, kako so te v življenju obkrujili. Še zdaj si zmatran od njih, čeprav že 20 let žurirajo v nebesih. Ti si še pa kar zmatran. Vi imate dolžnost, jaz imam dolžnost, ker sem v stiku z ljudmi, da poskrbim zase. Zato imam doma kapelo, se grem sončiti. In imam kapeli Marijino podobo za tak, ker se smehlja in ker imam naročil Jezusa in mi Jezusa prinaša. Ker ga jaz nucam. So eni rekli, da tam bi lahko bila sauna, so mi rekli. Kaj meni nuca sauna, če jaz nucam za dušo nekaj, ne? Sauna nimam. Ne rabim sauno, rabim pa kapelo. Rabim se sončiti, vedno se moram izpostaviti. Kaj mi nuca, če mi sam župnik izpostavi Jezusa, jaz se moram izpostaviti, jaz ga nucam. Življenje ni enostavno. Vstopili smo v življenje, izbrali smo si. Bog nam je odsvetoval, rekel, kaj ne. Ne smem te smeri govoriti.
Medgeneracijska, kaj pomeni medgeneracijska? Ko si sam sebe pošlihtal, ko ne bežiš od doma, ko se imaš na nivoju generacije, pa in grete na izlete, grete na romanja, si privoši, hodiš v molitveno skupino, ne vem kaj, da se srečaš z generacijo, ne samo zato, da moliš, ampak da se srečamo, ker sta dva ali so trije, Jezus je hotel, zberte se, moje ime, to bom jaz med vami, pa vam bo fajn. Potem pa je medgeneracijska. To pa pomeni, da ko ti prideš tako, potem pa daješ in dodaješ. In če si starejši, si zanimiva zgodba, si modrost, si sam po sebi sporočilo. S tem, kar si, si ti zgodba, življenje te je naredil v najbolj zanimivo zgodbo. Otroci so pa tista dopolnitev, mlajša generacija pa tista dopolnitev, ki se ob tebi žlahni, ker ti lahko pomaga. Ker lahko dopolnjuje, se čuti vredna, pomembna. Jo s tem osrečuješ in to je medosebno osrečevanje. Ni samo eden, ki bi dejal, ampak se oboje, tako se roka moli tako, ne, se sklenete oboje, ko se združite, mladost in nisi samo, nismo samo mi starejši dobri. Tudi mlajši so dobri do nas. In če jaz ne sprejemam, tudi ne dajem na pravilni način. Razumete? Vedno je v sožitje, to ni nič umetnega, nič, kar moramo na umetni način pogruntati. Umetno so ti domovi za ostarele, kadar ni potrebno, ne. To pa je posledica ekonomizma, ki pač odstranja z prizorišča vse, kar ni ekonomsko funkcionalno. To se bo pa treba, mislim, imam zdaj več časa, da bi tem povedal, ampak to ni legalno. Če je nujno, je nujno, ampak umikati modrost in zgodbe iz življenja mladosti jih potrebuje. Naša družba ne bo imela pravega okusa, to se bo izrodilo. Starost mora biti med mladostjo in mladost med starostjo. Vsak v svojem, vse sem vse po vrsti povedal. Ampak ti ne moreš ljudi, zato ker pač motijo ekonomiste, oziroma tiste, ki bi pridobivali cash za privilegirance, pa jih omakneš tam v eno, kjer koncentriraš samo starost. Kje si to videl? Kje si to videl? To smo si mi izmislili zaradi ekonomije. To ni pravo. Če je nujno, je nujno. Ampak to, kar zdaj vidiš, to bi mogli biti večina v domovih, ampak ne morejo. Ker mlajši srednji generacije ne omogočijo pogojev, ker bi lahko to sobivanje bilo. Ne? Male otroke v posebno, starejše posebno, mislim, pa tak se ne gre. Življenje je v pestrosti, je medgeneracijsko. Pika. Več to ne bom govoriti, ker sem čas pokuril. Ja. Upam pa, da vas nisem preveč razkuril. Veste kaj, se mi zdi, da je treba nekaj stvari povedati. Jaz bi lahko sicer rožce sadil, ne, pa bi se šli pa potrpite, pa te variante. Ne, treba je biti kar realist, veste. Milost predpostavlja narado. Če ne bomo realisti, tudi milost nima kaj početi. Vse kao prazno. Meni je rekel en otrok, ko me je možganska rekel, imaš se dokaz, da imaš kaj v glavi, da ni vse kao prazno. Po treh mesecih sem se na to pripombo prvič nasmejal, da prej sem bil pa čist malo. Pak zakaj sem bil plak? Ker nisem več funkcionalen, ker nisem zmogel. Se prav srečal na Zlatki gori, je bilo srečanje Karitas skupine. Jaz nisem mogel, jaz sem bil res, ampak Jezus, ne, so rekel, se nam boš nekaj povedal. In jaz sem sedel, nisem mogel reči, ne, bevo, veste, kakve muke so, da so grozne, sprej res sem ne spomnil. Sej boš, sej boš, jaz pa nisem mogel. Zaradi ognišča se je pa dogodil čudež, ker so klarise za me molile. Pred oddajo sem jedcev, ko zmešam, da je bila ta novinarka čist spegana, kak bo šlo, me dodajo nič, pa oddajo pa spet. Da si pa razložite, kakor hočete. Jaz si brez Boga ne znam razložiti. Kako navdihujoč je bil za vse nas, bom vas, ki je lahko potegnil za svoje življenje. Zdaj pa, če imam to od vas še kakšno vprašanje za patra Karla, lahko kar vprašati. Kako misel, spoznanje? Kako, kakšen komentar?
pridete. Ker sem, jaz pravim, torej sem prepričana, da nič ni na ključe, ampak da je vse tako po Božji volji. Danes ste povedali toliko lepega in tako sem našla sebe notri in našla sem en trn močan, ki me lahko potegne iz mojega brezna. Tako kot ste vi rekel, jaz sebe čutim kot človeka s premalo energije, s premalo ljubezni do Boga in s premalo vire. Ker vera me ne uči, da sem žalostna. Vera me ne uči, da sem potrpa. Ampak tako poslušati enega človeka, kako pravzaprav moraš res sebe dati v ospredje. Sprašujem pa se, ko prosim Boga, da mi pošlje Svetega Duha, da me razsvetli, da očisti mojo dušo tega trpljenja, ki ga ne znam sprejeti, kot je treba, ker ste rekel, ti imaš svojo srečo, drugi ima svojo srečo. Dobro, pač imamo osebno, imam včerna komanto dobesedno in je zaprta in otroci so v groznem stanju. Kako prositi pravilno Boga, kako se obrniti, kako je naresti v sebi, da pride do tega premika, da toliko časa ne meljaš v sebi in ne zadržuješ te bolečine, da jo spustiš iz sebe in si koristen. Hvala. Mi se nekaj bolje tako, mi pravzaprav se mi grede povedali nekaj o odpuščanju, žalovanju, dopustitvi, ne? Da je nekaj, to je zelo težko. Ne? In se ne da poenostaviti, kot ste vi sami zelo dobro rekli, življenje je zagonetno in se ne da poenostavljati. Ljudi lahko reče spremi, samo kako sprejeti. Je zelo podobna pot je kot pri odpuščanju. Moš imeti nekoga, fajn je, če bi imel, jaz ne poznam vašega življenja, ampak najbližja oseba, najbližja, če je. Drugi so pa tudi duhovni prijatelji, ali pa včasih je bilo zelo sem, jaz imam duhovnega očeta, ne. Je kar nujno, da imaš nekoga, kateremu, ne, da ne nosiš sebe, ampak da izrekaš, da daješ ven. Ker dejansko ne smeš, mi smo rekli, ne, včasih moš požreti, ne. Ne moš požreti, ker se bo v tebi zakisal in bo zbolel. Ali pa se zgodi zavre in potem imaš občasne izbruhe. Preprosto zato, ker imaš preveč v sebi. Ti moš imeti nekoga, ki mu pripoveduješ, izpoveduješ. Tudi spoved je bila v veliki meri, da ti izročiš v Božje ob duhovniku, ne? Zakaj ni spoved kar tak ob računalniku, ne? Pa jaz se sam spovem Bogu, ne. Jaz moram izreči tebi, ne? Da izrekam. Vi morate izrekati svoje stisko nekomu in moliti potem seveda in iskati ravnovesje in se jeziti ob tistem, jokati, biti resnični, ne? To je ta prenah, to je pa zopet eno drugo poprvič, se dotle vprašanja odpuščanja, dopustitve, drugič pa doživljajskega prenašanja sporočil. Mi, naša silna potreba, da prenesemo, kar živimo in doživimo. To, kar naprej sporočamo. Recimo, če vzamem drug primer, kak je bilo včasih, recimo, to nekaj sočutje, ko je nekdo spolel, ne? Ali pa so bili sosede, pa si lahko stavl vsakemu, pa recimo, zbolijo je moši, to me skrbi, pa so take, pa je kašlo, pa to, ne? Ko je bila ta sosedska sočutnost živa in močna. In si ti lažje prenašal svojo resničnost. Če pa ti sočutnosti ni, ne? In ti rečejo sam, bod močen, to pomeni zapri usta, ne? Ne, povej mi, izreci mi. Ko ti bo hudo, povej mi, da boš lažje nosil, ne? Za človekom in za Bogom. Zato je rekel, jaz vzame svoj križ in hodi. Križ z mano ni tak težak, ampak samo z mano. Danes, današnjemu času manjka bližina, sočutja pisano z malo in z veliko. Vi boste zmogli, ogromno boste zmogli. Sem ne se delati narodnega heroja, ki požira in je močna. Ne, vi morate si priznati, da ste tudi krki, nemočni. In takrat morate biti bližino, od kateri bo, ki bo do vas sočutil. Tako bomo preživeli, vsak v svoji zgodbi. Ne se dela drug pred drugim močne. Ja. Jaz mislim, prav zdaj se mi poraja to, ne? Da našem času se zgodi proti bolečini, ki je v meni. In kaj jaz enkrat to bolečino spremljam.
in jo izročim Bogu, takrat se v meni v bistvu začne porajati sočutje. Prej se mi ne more, ker v bistvu vsaka zgodba se mi to dotakne, da mi samo rani. In potem s tem sama ne morem živeti. In v bistvu sočutje je res takrat lahko možno, ker je vse samo bolečino pomaga. Ko bolečin, zakaj imamo, nekateri pravijo, zakaj imamo križe po stanovanjih? Zaradi moje bolečine, ko sva oba, Jezus, ki se skloni k moji bolečini in jaz se svojim križem, takrat se dogodi velika noč. Umiritev, prebuditev nekega globokega miru, neke duhovne spokojnosti. Jaz rabim, zato imam jaz križ, recimo ob delovni mezi ga imam, recimo, preprosti zato, da v svoje, ker mnogo je ljudi, ki so pripravljeni z nami žurirati, pa se veseliti, pa iti na piknik. Redki so pa tisti, ki so v območju sočutja. In Bog je v območju sočutja. Bog je sočutni. Hvala za vašo misli. Recimo vse te štiri točke sreče, jaz mislim, če tako na hitro pogledam, jaz za sebe, verjetno tudi vsak za sebe, povsod na teh področjih sem že doživela srečo, pa povsod na teh področjih sem že doživela krah ali pa ga tudi doživela eventualno. Kako gre to? Recimo, čist primer, druga točka ne gre v tem momentu, kako je pol s tretjo in četrto, a potem tam prekiniti, pa urediti drugo točko, ali... Ne, tu se morate pogovoriti, svetovati, ker boste drugače začeli bežati. Bežati, preskakovali, drugo boste preskočili in boste dejansko vedno v begu. In je škoda, da bežiš, ker pa te skozi preganja in si nisi miren. Poiščite, lejte, vi imate, jaz to vidim, pač vidim očeta Franca, tam si vidim enega brata Kapucina, ne vem, če je tu. Pozdravljen. Recimo imate, ni nujno, da je duhovnik, mora biti pa duhovno oblikovana osebnost. Ne sme biti, ta oseba ne sme biti odvisnica, odvisnik od oseb, da se bo ta dva pripopala. Duhovni voditelj mora biti svoboden. In tudi, če bi se hotel nekdo pripopati, on tega ne dopusti. Tu vam mora, recimo, to je konkretno, ko rabite nekoga, ki vam bo pomagal to razrešiti. Glede na vašo situacijo, ki pa pač... No, to je zdaj bil v bistvu kot primer. Ja. Ampak jaz sem tudi, recimo, potem službeno, a ne, delam s ljudmi, tako na medgeneracijski, kot na generacijskem nivoju. Kaj s tem potem? Ja, imate koga, da ušimpate? Kaj hodite na kavico? To sem ravno hotla, pa imaš stvari. Da bote preživeli z realnosti ljudi, rabite kavico in treba, ne, morate imeti eno osebo, kateri bote dali ven svojo doživljajsko resničnost. Če ne boste imeli ene osebe zaupanja, ob kateri boste šimpali, se jezili, povedali, ne gre, da govorite resnico, moram govoriti resnico, govorite doživljajsko resničnost. In še nekaj, tudi ona oseba, to se morate za eno zmeniti, lahko pride k vam, spijete kavico in pošimpate. Tako bote lažje preživeli z realnimi dedci, pa z realnimi situacijami v službi. No, če si bilo življenje v ljudi, da tako, da te slabe stvari ne pripovedujejo, zelo izrazito za strani cirkve, a ne? In recimo, kako češ pol pri 60-ih letih začeti pripovedovati neumnosti, ko so se zgodile pri najstih, recimo, pa vse čas naprej, no? Glejte, veste, kdaj sem jaz prišel, recimo, po, recimo, tem preblazanju milost, da sem lahko se učil ob teh, ki se učijo v šoli življenja, pozno. Jaz sem tudi komi začetnik, jaz stopisem, ne? Jaz te stvari, ki govorim vam, da sem govoril vam, sem pripovedoval sebe, veste. In si jih vedno znova pripoveduje, ne? Ker je zelo težko, iz utečenih modelov ravnanja in delovanja, ne? Pripovedovaci moramo. Vi, gledajte, iščite to, kar... Iščite kvaliteto, vi imate pravico za najboljše. Tudi, ko sem omenil, vmes mi glede izobraževanje. Imate pravico za najboljše, najboljše. Ker gremo naprej, pomagajmo si, ne? Pa drug drugemu moramo pomagati. Hvala. Prosim. Zdaj moramo pa končati, ker gledajte, vmes... Jaz sem napisal tudi še knjigice.
Jaz v teh stvarih veliko pišem, tudi sem prišel eno knjigico, če kjer hoče. To je Za radost bivanja, kjer so te zgodbe o formuli harmonija, o toliko tega, veste, je treba danes ozavestiti. In meni je zelo dragoceno, da grem naprej. Da ne stojim to, kar je že stokrat rekel, pa na novo zavijam, ampak iti mora naprej, evolucija, duhovna evolucija. In recimo malce košir, če se malo považim, tako sem že buhtil pravi, je moj živino zdravnik. Odkoničkov živino zdravnik je rekel tudi za mene, da sem buhtil. To je knjiga, ki pomaga živeti svetlo in zveneti modro. V njej bomo razbrali, kako prepoznati svoje življenje v priložnosti, je zapisala Manca Košir, torej v priložnosti. Učili se bomo naprej in šli bomo naprej. Misli, tudi današnje misli, so samo miselni izzivi, da gremo naprej. Molite za me, jaz pa za vas. Če kjer želi to knjigico, je 10 centov manj kot 10 evrov. V bistvu sta dve knjigici skupaj. Bote mi pa pomagali. Hvala vam.